moja mladost je moja euglena. Žival in rastlina in hkrati še vse. Moja mladost je veselje nad mano, ki vztraja v čareh in na stolu še knjih. Ko zopet začutim svoj dar energije, pomembno sploh ni, če sem desce ujel, ne kujem ničesar in tisto, kar pride, sprejemam z veseljem, medina modrost. Odtajam pozabe, zamrznem prebliske, leteke udovim, da so bili, prebliske življenja, ki nimajo smisla, da je v novem čudeže vodi ta pot. Mladost, ki me nosi v najširša obzorja, veliko žlico zajamem prav rad in pravniške ploskole v biologiji pošiljam na najnižji možni nivo. Ko so pozabljene že čisto vse vrednote, ni vzroka, ki vse to upravičuje, da se zaradi tega, kar po vsemu pljuje, ne niga, to so čisto prave zmote. Na svetu se ne da najti porote, ki je upravičenost. Naj zgleda huje, da je on takšnih uhipu ne sesuje. Ne, tem ni nikakršne zarote. Vprašanje in govori so znani. Koliko etika je vedno del celote, ki ga se pač ne da pustiti ob strani. Od nekdaj tem obstajajo že kvote, saj se počutijo ljudje zares izdani, ko so pozabljene že čisto vse vrednote. Lačuga je že starodavna muza. Kot vsak čuteči, tudi jaz jo iščem. Če tudi se predaja prav vsem piščem, želim si jo, ko je preveč že bluza. Lačugam pisal bi najlepše stihe. One zares so vredne vse ljubezni. Ostalo ideali so brezvezni. Lačuge ljubiš skozi vse predihe. Lačuga, to ljubezen je z obliko. Je najbolj srčno bitje v spolu nežne. Vsaka ovlada srčnost prav z obliko. Izljubiš jo ob srečanju že bežne, zato želim ustvariti to sliko in pogledu tem globoko sežnje. Sredi stalnega brezpravja, ko nihče več ne razmišlja, rad bi bil promotor zdravja. Še sploh kdo na to pomišlja? Zdravje naj se zakonito promovira po predpisih, berite vsi temeljito, kar sporoča na dopisih. In tako bomo vsi zdravi. Vse veljalo bo uradno, lahko še na poti pravi, najveljale mnenje vladno. Masaža možgano ubija predsodke, je opravilo, ki najde, ne išče. Spomlad je včasih kot kakšna sladica, jeseni pa nekaj, kar ni niti v sanje. Potujem kdaj s ciljem, kdaj pa brez njega. Včasno opazim tudi dogodke, jeseni je pač nekaj, kar nečesa nima. Rad pa bi z veliko žlico zajemal. Zdaj bom ustvaril prvotno zadevo. Med bom morda še pogledal divino, kako reagiram, sploh ni pomembno, ko ne želim, kar želim, si želim. Obrazi takšni in drugačni, eni zvenijo, drugi pijo, tretje pozabljam sve divine. Enemu včasih nakazujem, drugi pogleda me površno in spet se tretji me povrne. Največkrat spomnim se, ko čas je, takrat se spomnim tudi sebe, malo drugače kot knjiga. Spet hočem nekaj vsem tem najti in iščem nekaj, kar ne ugaja, da znajdem lastni se podobi. Na to počasi grem po koti, da cilj ostane mi oddaljen, da vse ostane kaj početi. In končno spomnim se na kak dan, le tak lahko mi koristi in prav takrat neham verjeti. Kar je pomembno, ne sprašujem, ocenjevanje je neustržno. Jaz rad iz teme se predujem. Vse je ostalo na plesnem dvorišču, dvodelna omara in trodelni stih, in ljubek triko kar na dvornem plesišču možganske valove usmerja poti. Vse je ostalo na nekem drevesu, preteklost, sedanjost in tisto, kar bo. Dogodki na nikdar ustvarjenem plesu se niso zgodili, a vendarle so. Vse je ostalo pred nekim zakladom, oblake, obleke in sonce in znak. Jutranja rosa viseč nad prepadom, ali je res preostal le še mrak?
neidentificirano zlobo gledam skozi. Ja, tam je doma kot tradicionalna misel ploščin in plašča. Jesenski. Pogled skozi okno me ne navdihuje, saj ga nikoli ne zapomnim pravem pomenu. Nocoj ne bom reševal premerov, pa tudi česa drugega ne. Jutri pa bom odstavljal asketski magnetizem skozi najzgrinošnejše delčke nenavadne pravice. Puščica ni kopija, kopija. Nekaj, kar nekako zmorem, vendar vse težje prenašam, zadnje čase stopa name, veš sistem, ti si sadizem. Ko si delno opomorem, se lahko samo zanašam, da prihaja lep čas zame, kar bi vliva optimizem. Ravno še moči premorem, da več prav nič ne oglašam, saj konec sistemske drame, vidim kako hedonizem. Muka skozi pot spominov me odloži na bankini ceste raznih razočaran, kjer bi last bila odložen. Ko se spet vrne preteklost, kar tako, navaden stavek, zagranjeno zrem prihodnost, ker nekoč je bil ničesar in v sedanjosti ni tisto, več ničesar ne razumem, nekaj, kar je nerešljivo, kar bilo ni, zdaj pa ni več. Ustvaril bom svobodo doživetja, valovih najlepšega prapoletja, tekel bom po majni gozdni rasi, ter le morda se bom priplažal. Ustvaril bom svobodo sredi zime in mar mi bo za odseke plime, ker zdaj celinske le gozdove gledam, se splimo odseke sprenevedam. Ustvaril bom naravno maso zeber, čeprav vem, da tja pot vodi na okreber. Ustvaril bom, kar me bo pritegnilo, a vse to bom ustvaril le za silo. Danes se počutim. Hodim prek korakov in gledam skozi. Danes se počutim, vprašanje me postavlja nekdo drugod, pa vprašanje ni. Odjemam pozdrave, odjemam poljube, omenjam polovično, ker danes se počutim. Skozi oblake nabavljam srečo, ker delam zalogo, saj se počutim. Jutri bom skočil na drevo in poiskal najslajše, če se bom počutil. Samo kao